Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, dobar dan, dobrodošli na 17. redno sejo občinskega sveta občine Ruše. Prosil bi za ugotovitev sklepčnosti. 14 prisotnih sklepčnosti. Trenutno je od 18 svetnikov in svetnic na seji prisotnih 14 članov. Prosim bi za dvig roke tega. Hvala lepa. Ugotavljamo, da smo za 14 člani in članov občinskega sveta sklepčni in da lahko nadaljujemo sejo. Gremo k drugi točki, pregled realizacije sklepov in potrditev zapisnika 16. redne seje. Zapisnik ste dobili v gradivu, ali je okoli tega potrebna kakšna razprava, se pravi, odpiram razpravo, če bi kdo želel. Kolikor ni potrebna, jo zapiram, se zahvaljujem in dajem na glasovanje naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše potrjuje zapisnik 16. redne seje OSOR z dne 20.4.2017. Kdo je za tak sklep, prosim, da dvigne roko. Soglasno. Soglasno sprejeto, hvala lepa. Potem bi šli še do pregled realizacije sklepa in potrditev zapisnika tretje izredne seje. Ali bi tu kdo želel razpravljati tudi to, tudi ta zapisnik je v gradivu? Kolikor ne, se zahvaljujem, zapiram razpravo in dajem na glasovanje naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše potrjuje zapisnik tretje izredne seje OSOR za dne 11.5.2017. Prosim za dvig roke za tak sklep. Soglasno 14 za. In še enkrat pregled realizacije sklepov. Pregled realizacije sklepa je potrditev zapisnikov 6. dopisne seje. Tudi to gradivo je tudi ta zapisnik je v gradivu, ali bi kdo želel razpravo? Kolikor ne, tudi tukaj zapiram razpravo, se zahvaljujem ter dajem na predlog glasovanja naslednji sklep občinski svet. Pravi datum, okej. Se pravi, čujem, da imamo eno malo tega tiskarskega škrata. Se pravi, predlog sklepa je naslednji. Občinski svet občine Ruše potrjuje zapisnik 6. dopisne seje OSOR z dne 6.9.2017. 9.6.2017. Pardon, 9.6. se pravi, čujem. Se pravi, občinski svet občine Ruše potrjuje zapisnik 6. dopisne seje OSOR z dne 9.6.2017. Prosim za dvig roke. Soglasno za. Hvala lepa. Sedmo dopisno je si Olga dala zraven? Sedmo dopisno? Aha, ok, potem tega. To je še ta zadnja, tega ki je bila v zvezi z... Ok, tega. To bomo pa naslednjič. Vredo. Se pravi, smo pri tretji točki, obravnava in sprejem dnevnega reda. Predlaga dnevni red je v gradivu, že je potrebna razprava mogoče. Kolikor ne, se zahvaljujem. Izvolite. Čisto na začetku seje, da bomo na eno izmed postupov sej vrstili matiko, oziroma da se bomo pogovarjali o krajovnih odborih, pa o nekih seninah in takih stvarih krajovnih odborov. Zdaj pa tega še nismo vrstili, pa bom zanima, zakaj ne, oziroma če bomo na naslednji seji, ali kakorkoli, ne vem, kako ste se zamislili. Lahko pojasnim? Prosim, ja, če bi lahko. Torej, mi smo predlog posredovali, tako kot tudi predlog o spremembi pravilnika o torej plačevanju oziroma o denarju, ki ga dobijo svetniške skupine, torej vsem članom statutarno-pravne komisije tudi za v razmislek. V tem trenutku še nekih dodatnih informacij iz strani statutarno-pravne komisije glede tega, kako se tega lotiti, nimamo in kako hitro bo tudi skupaj z tem novim pravilnikom o sofinanciranju oziroma financiranju svetniških skupin in posameznih svetnikov bo to isti skupini tudi predstavljeno v občinskem svetu in o tem bodo glasovali. In predvidoma bi to bilo kdaj? Na naslednji seji. Ok. Dobro. Bi še kdo želel? Hvala lepa, potem dajem predlagan dnevni red na glasovanje in sicer dajem na glasovanje naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše potrdi predlagani dnevni red. Kdo je za tak sklep? Prosim, da dvigne roko. Soglasno 14 za. Hvala lepa. Smo pri četrti točki volitve in imenovanja. Imamo vstop člana odbora za gospodarstvo in finance in imenovanje nadomestnega člana. Gospod Petro Mušič bi prosil, da nam
danes popelje skozi to točko. Lepo zdravstven skupaj. Komisija za mandatno vprašanje, volitve in imenovanje je v mesecu maja obravnavala odstopno izjavo gospoda Karla Lorenčiča iz članstva odbora za gospodarstvo in finance. Izdali smo poziv za nove kandidature in v roku je pristila ena kandidatura in UKMVI predlaga občinskemu svetu, da potrdi odstop Karla Lorenčiča iz članstva odbora za gospodarstvo in finance, ter potrdi gospoda Mirka Parazina kot novega člana, kot novega nadomestnega člana odbora za gospodarstvo in finance. Hvala lepa. Je potrebna okoli te točke kakšna razprava? Bi kdo želel razpravljati? To bi se na domestnih razlog čistili. Nove člane, ne? Okay. Na domestnega novega člana. Sve smo razumeli, ja se strinjam, je na mestu pripomba. Velja, se pravi, koliko ni razprave, bi dal to na glasovanje in sicer predlog naslednjih sklepov. Prvi sklep, občinski svet občine Ruše potrdi odstop Karla Lorenčiča iz članstva odbora za gospodarstvo in finance. Kdo je za tak sklep? Prosim, dvigne roko. 14 za. Hvala lepa. In drugi sklep, občinski svet občine Ruše imenuje Mirka Farazina za člana odbora za gospodarstvo in finance. Kdo je za tak sklep? 14 za. Hvala lepa. Smo še vedno pri točki volitve in imenovanja, sedaj pa gre za izvolitve predstavnikov občine Ruše, elektorjev, v volilno telo za volitve člana državnega sveta. Mislim, da te stvari malo poznate, zakaj gre, da ste seznanjeni. V bistvu gre za volitve v državni svet, ki poteka drugače kot državni zbor, pomeni, da se voli preko elektorjev. Mi imamo, mislim, da nalogo imenovati dva, ne? Če se ne motim. Torej, bi spet prosil gospod Petro Mušič, da nas popelje skozi to. Komisija je obravnavala nov pravilnik za izvolitev elektorjev v državni svet in hkrati tudi izdala pozive za kandidature dveh elektorjev, kako občini Ruše pripada. Komisija je na to prejela 4 kandidature, kandidature pregledala in predlaga in sestav in pisala roko sprejela 4 kandidature za elektorje, za državni svet, za član državnega sveta Žan Modena. Zato je komisija pregledala vse kandidature in jih razvrstila v sedmem predsednem redu. Zato komisija posreduje občinskemu svetu občine Ruše. Popoln seznam 4 kandidatur za elektorje, za člane sveta državnega zbora in predlaga občinskemu svetu za glasovanje izvede tajno, tako kako so pravili za elektorje. Dobro, to pomeni, da zdaj najprej volilno komisijo imenujemo, štima? Sprejmemo sklep o tajnem glasovanju, pa potem potrdimo tričlansko volilno komisijo. Zdaj predlog te volilne komisije, lahko jaz kar povem, predlog je Jernej Brglez predsednik, Barbara Jert članica in Olga Malec članica. Jaz upam, da vsi, ki so, vas prosimo, da ste v teh v tej komisiji, da se strinjate. A je potrebna tukaj kakšna razprava okoli tega? Vkolikor ne, potem bi dal kar ta dva predloga na glasovanje. In sicer prvi predlog sklepa je, občinski svet občine Ruše izvede v skladu s pravili tajno glasovanje za volitve predstavnikov občine Ruše elektorjev volilno telo za volitve člana državnega sveta. Kdo je za tak sklep? Prosim, da dvigne roko. 14 za. Hvala lepa. In še drugi sklep. Se pravi potrditev tričlanske komisije. Občinski svet občine Ruše potrdi tričlansko komisijo za izvedbo tajnih volitev elektorjev v sestavi. Jernej Brglez predsednik, Barbara Jert članica in Olga Malec članica. Kdo je za tak sklep? Prosim, da dvigne roko. Soglasno 14 za. Hvala lepa. Zdaj pa spet predajam komisiji od Petri našim vsem skupaj, da to organiziramo. To pomeni, da bomo verjetno imeli kaj
naredimo neko, kar in kaj naredimo, eno pauzo? Jaz mislim, da je treba razdeliti v volilne stolice. Ja. In pa, rečemo enih pet minut, tako je neke pauze, ne pobegnite, da to uredimo, ni pa zdaj neke... tajno se glasuje. Tajno se glasuje, pa ja. Volilne glasovnice morate najprej prezeti, potem pa jih dati v volilno skrinico. Malo posluha spet, dajmo se nazaj vrniti k tej točki, se pravi, volimo elektorja za volitve člana državnega sveta. Volitve so končane, pred mano je zapisnik o tajnem glasovanju, razdeljenih je bilo glasovnic 14, oddanih 14 in veljavnih 14. Po tem postopku so naslednji kandidati, kot so navedeni po vrsti, dobili naštledno število glasov: Juhart Peter 6 glasov, Krajner Stanko 9 glasov, Mušič Petra 4 glasove in Škof Drago 8 glasov. To pomeni, da sta s tem Krajner Stanko in Škof Drago potrjena in izvoljena kot, izvoljena kot elektorja za volitve člana državnega sveta in s tem bom dal seveda ta sklep na glasovanje. To pomeni, občinski svet občine Ruše je za dva predstavnika občine Ruše elektorja za volilno telo za volitve člane državnega sveta izvolil Krajner Stanka ter Škof Draga. Prosim za dvig roke za tak sklep. 14 soglasno za. Hvala lepa, s tem smo končali 14. točko, se zahvaljujem Petri in smo pri peti točki. Rekel sem 14, ne, četrta. Peta točka je odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2017. Poročevalec gospod Boštjan Petek, prosim, da nam predstavi gradivo. Dobar dan. Pri rebalansu je treba povedati to, da pri tem gradivu ni nič kaj drugače kot v preteklih letih. Torej, ponavadi občina Ruše enkrat na leto pripravi rebalans občinskega proračuna. In to se ponavadi zgodi v teh mesecih, kot pač tudi letos počnemo, tako da nič kaj posebnega, torej ta letošnja rebalans ne odstopa od preteklih let. Pri samem rebalansu je treba povedati to, da globalna javnofinančna slika kaže nekoliko zmanjšanje prihodkov in sicer se prihodkov zmanjšujejo za cirka 227 tisoč evrov. Če izpostavim zdaj tiste spremembe, ki so najbolj opazne v bilanci prihodkov, je ta sprememba na področju nadomestila za upravo stavbnega zemljišča. Ti prihodki se predvsem zmanjšujejo zaradi priprave nove ocene, namreč mi smo na podlagi realizacije preteklega leta, torej leta 2016, videli, koliko teh prihodkov se torej lahko steče. V posameznem proračunskem letu prav tako pa tudi vemo, kakšne so ocene za leto 2017 in torej na podlagi teh podatkov je bila pripravljena nova korekcija oziroma nova ocena prihodkov na področju nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. In tako to, torej, to proračunsko postavko usklajujemo z temi podatki. V drugi skupini, torej nedavčnih prihodkov, se pojavila sprememba na področju prihodkov iz naslova najemnine za komunalno infrastrukturo, predvsem na področju ravnanja oziroma oskrbe z vodo. Tu se nekoliko prihodki znižuje zaradi pokrivanja negativnega rezultata iz leta 2016. Ta negativni rezultat se predvsem pojavila kot posledica vzdrževanja priključkov, ki se financirajo iz omrežnine. Prav tako smo pa torej že v te nove ocene za leto 2017 vključevali tudi nove stroške obnove priključkov za leto 2017, zato torej dejansko se ta proračunska postavka tudi kar precej zmanjšuje napram prvotne ocene. Seveda pa bo občina na podlagi elaborata za leto 2017, ki ga seveda pripravil Mariborski vodovod, predlagala uskladitev cen in omrežnin, da se bi izognila poračunom v prihodnih letih. Ta torej točka je povezana tudi z današnjo točko 9, kjer govorimo o usklajevanju cen komunalnih storitev. V tej skupini bi mogoče še izpostavil dva prihodka in sicer prihodki iz naslova koncesij. Ti prihodki iz naslova koncesij se steka iz naslova poseka gozdov, torej koliko se pač poseka te gozdov, del teh prihodkov potem priteka v občinski proračun. Te podatke dobimo iz ministrstva za kmetijstvo, enostavno na podlagi podatkov, ki smo dobili, usklajujemo te koncesije v proračunu. In druge koncesije, to so koncesije za vodno dobro, te plačujejo Dravske elektrarne na podlagi pretoka reke Drave, za ti prihodki so precej nižji, kot so bili v preteklem letu, tako da tukaj se preko 100 tisoč evrov zmanjšuje ta proračunska postavka, tako da tudi na podlagi podatkov ministrstva za okolje in prostor ter odmernih odločb smo uskladili tudi te prihodke v te skupine.
Naslednja skupina, kjer opažimo pa rast, to je skupina prihodkov od prodaje nepremičnin. Opaziti je torej povečano povpraševanje po nepremičninah, kar se odraža tudi v občinskem proračunu, tako v skupini davčnih prihodkov, kjer tisti 2% davek od prometa nepremičnin torej se povečuje. Prav tako pa smo mi od svojega premoženja uspeli odprodati tudi del stanovanjskega fonda in en stanovanjski objekt, kar pomeni, da se bo ta postavka kar bistveno povečala, seveda so pa so to namenski prihodki, ki jih je potrebno potem uporabiti za investicijsko vzdrževanje ali investicije ali nabavo novih osnovnih sredstev. Zadnja skupina transferni prihodki, tukaj bi opozoril predvsem to, da usklajujemo izvajanje last projektov, zdaj aktivni je predvsem en projekt na tem področju, tako da enostavno pač tisti projekt, ki ga v tem trenutku izvajamo, lahko pričakujemo prihodke iz tega naslova, medtem ko za vse ostale pa bo transfer iz državnega proračuna realiziran v naslednjem letu. Kar se tiče računa financiranja in prilivo v račun financiranja, tu so predvsem mišljene dolgoročni krediti, tudi tukaj se nekoliko zmanjšujejo prilivi, planiranih je bilo 360 tisoč evrov iz naslova zadolževanja javnih skladov, zdaj mi smo se prijavili na javni razpis regionalnega sklada za dvema projektoma in sicer komunalne ureditev Škrbotove ulice in center urbanih športov, pridobili smo 183 tisoč evrov dolgoročnega kredita, tako da usklajujemo torej tudi v tem delu računa financiranja. Prav tako pa bomo izkoristili zakonsko možnost koriščenja povratnih sredstev po 23. členu ZFO-ja. Za ta namen smo prijavili projekt kanalizacije Cvetlična ulica in obnova vodovoda v Cvetlični ulici na razpis Ministrstva za gospodarske razvojne in tehnologijo in torej tudi v tem delu računa financiranja usklajujemo z tem zneskom proračunsko postavko. Kar se tiče samih odlivov, bi povedal to, da v računu financiranja boste ugotovili, da povečujemo odplačilo dolgov. To pomeni, da ko smo eno stanovanje odprodali, je bilo v določilih pogodbe stanovanjskega sklada, kjer smo torej mi za to stanovanje najeli dolgoročni kredit, mislim, da leta kar nekaj let nazaj je bilo v teh določilih pogodbe zapisano to, da v primeru, torej, da bi želeli prodati ta stanovanja, moramo potem njih zaprositi za glase in ta del kupnine se potem uporabi za poplačilo dolgoročnih kreditov. Tako da tisti prihodek enostavno pač v tej višini potem odvajamo za poplačilo dolgoročnega kredita, kar je seveda pozitivno, na ta način torej razmenjujemo pač našo stanje zadolženosti. Na odhodkovni strani slika kaže, da so bodo skupne odhodke manjše za cirka 412 tisoč evrov. Od tega se torej največ zvišuje investicijske odhodke za cirka 300 tisoč evrov in tekoče odhodke za cirka 120 tisoč evrov. Povedati je potrebno, da v posebnem delu proračuna in načrtu razvojnih programov, torej to, kar ocenujemo, da se bi naj do konca leta zgodilo, ocenujemo predvsem na podlagi v tem trenutku poznane realizacije, na podlagi sklenjenih pogod, drugih razpoložljivih podatkov in različne druge dokumentacije, lahko že torej dokaj natančno ocenimo, kaj v tem letošnjem proračunskem letu bo možno izvesti, glede na plačilne roke tudi ocenimo lahko, kaj bomo lahko plačali še v tem proračunskem letu in pač za nekatere stvari se je izkazalo, da glede na zmanjšanje posameznih prihodkov oziroma prejemkov v proračunu je potrebno bo tudi nekoliko spremeniti proračunsko porabo na, predvsem na investicijskem delu, kar pomeni, da smo pač seveda ugotovili, kar pa bo potrebno seveda prenesti v naslednje proračunskem letu. Sam rebalans predlagamo, da se sprejme po skrajšanem postopku, namreč gre za manj zahtevne uskladitve odloka, predvsem je to povezano z tem, da v ogromno primerih usklajujemo naše proračunske postavke s prihodki iz naslova proračuna, bodi si, da to iz naslova 23. oziroma 21. člena zakona o financiranju občin, ali je to na področju izvajanja projektov LAS, ali v tistem delu, kjer smo pridobili sredstva iz naslova Ministrstva za zdravje za defibrilator.
ter seveda tudi tam, kjer smo se prijavili na javne razpise regionalnega sklada oziroma ministrstva za gospodarske razvojne tehnologijo, kar se tiče seveda dolgoročnega kreditiranja. Tako da ključno torej to, da v tem delu torej proračun usklajujemo in smo torej uporabili določila iz naslova 82. člena poslovnika, takrat se namreč lahko uporabi skrajšan postopek, kadar gre za čim prejšnjo potrebo po izvajanju odloka ter uskladitve odloka za državnim proračunom. Tako da to je, mislim, da tisto, kar je seveda najpomembnejše pri predstavitvi tega gradiva. Seveda pa so tudi določene druge proračunske postavke nekoliko spremenjene, tako sem povedal, ne, razloge sem že predstavil prej. Smo gradivo obravnavali na posameznih delovnih telesih, zadeve predebatirali, verjamem pa, da seveda se bo pojavila tudi določena vprašanja in bomo pač v nadaljevanju na posamezno vprašanje odgovarjali. Predlagamo, da se torej rebalans sprejme po skrajšenem postopku, hkrati predlagamo tudi, da se potrdi prva dopolnitev načrta ravnanja stvarnim premoženjem, namreč v ta načrt dopolnjujemo tudi odprodajo in nakup določenih nepremičnin, ki so predstavljene v gradivo. Bi pa še potem dodal, da ima ta točka eno podtočko, ki se imenuje poročilo o izvrševanju proračuna za leto 2017 v obdobju januar do juni. Namreč po zakonu o javnih financah mora župan enkrat letno poročati občinskemu svetu po izvrševanju proračuna. Tako da bistvo to gradivo vključuje realizacijo za prvega pol leta, medtem ko rebalans je skoraj enako gradivo, pa vključuje realizacijo za 8 mesecev. Ne? Tako da hkrati predlagamo torej tudi, da še potem sprejme en seznanitveni sklep, da se občinski svet občine Ruše seznani s poročilom o izvrševanju proračuna za prvih 6 mesecev. Tako da jaz bi tukaj torej za svojo predstavitvijo končal, pa potem še odgovarjamo na zastavljena vprašanja. Hvala lepa. K razpravi se je prijavil gospod Babič, tako da bi za začetek dal njemu besedo. Se pravi, če pred tem bomo odbor, ja, potem gospod Babič, potem pa ostali. Tako da prosil bi najprej, si mislim, da namestnico, statutarno pravne, gospod Zdenko, če nam lahko. Pravna komisija je obravnavala to točko in v skladu s svojimi pooblastili svojega dela, se pravi samo z pravno, z pravnega vidika, ugotovila, da je predlog pripravljen za sprejem na občinskem svetu in ga predlaga. Hvala lepa. Naslednji je odbor za komunalno gospodarstvo in prostor, gospod Bročina. Ja, hvala. Tudi odbor za komunalno gospodarstvo in prostor je obravnaval predlagan dokument in sicer je z 4 glasovi za sprejel sklep, da predlaga občinskemu svetu, da sprememba odloka o proračunu občine Ruše za leto 2017 sprejme v skrajšanem postopku in prav tako sklep številka 9, kjer govori, da je odbor za komunalno gospodarstvo in prostor se je seznanil s poročilom o izvrševanju proračuna občine Ruše za leto 2017 v obdobju januar-juni. Super, hvala lepa. Se pravi odbor za družbene dejavnosti, gospod Brglez. Hvala za besedo, tudi odbor za družbene dejavnosti, obravnaval in na koncu sprejel dva sklepa, sicer sklep številka 3, odbor za družbeno dejavnost predlaga 8, da sklepa je gradivo potrdi, pa še en sklep je bil sprejet, da se odbor za družbeno dejavnost in seznanje s poročilom o izvrševanju proračuna občine Ruše za leto 2017 obdobje v januar. Super, lepa hvala. In na zadnje še odbor za gospodarstvo in finance, gospod Babič, izvolite. Hvala za 5. oktobra je zasedal odbor za gospodarstvo in finance. Obravnali smo rebalans in predlog dopolnitev gospodarjenja z nepremičninami. Seznanili smo se z gradivom in sprejeli stališča. Odbor za gospodarstvo in finance predlaga občinskemu svetu občine Ruše, da sprejme odlok o spremembi odloka o proračunu za leto 2017 po skrajšanem postopku. In odbor za gospodarstvo in finance predlaga občinsko sveto tudi, da sprejme prvo dopolnitev letnega načrta ravnanja stvarnim premoženjem za leto 2017. Odbor se je tudi seznanil z poročilom o izvrševanju in predlaga, da tudi občinski svet sprejme tako poročilo. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj, jaz vam v bistvu dajem, potem ko ste predlagali, da sprejmemo, vam dajem nazaj besedo. Izvolite. Hvala lepa. Ja,
Kar se tiče predloga rebalansa za leto 17, v bistvu tehnično in pa kako bi rekel, formalno nimo kaj dodati, ne, mislim, je korektno pripravljeno. Zdaj vsebinske podlage, nekak jaz pri branju tega gradiva nisem videl, ali se ne navaja. Gre bolj ali manj za kozmetične popravke ali pa za potrebo, ne, to pa se zdaj pretujem po novi kvoti virmanov, ki je po mojih podatkih je tam nekaj izčrpana v višini 75% v tem obdobju. Zdaj, se pravim, tehnično pa formalno gledano pa ni neki pripomb. Pri posameznih postavkah pa je zame osebno, ne vem kako vi to gledate, nesprejemljivo povečanje sredstva za informiranje. Zdaj sem malo razmišljal, že gre za to 80 tisoč evrov, to je že cena, ki jo porabimo za obnovo ene cele ceste. Jaz ne vem, kaj se tu dogaja, oziroma kaj se je zgodilo, ni pojasnila, pa če bom mogoče v nadaljevanju pa sam kaj povedal. Najmanj so izvajalci že postali tak zahtevni, naravno gre mogoče za kakve druge zadeve, ampak mi smo namreč to debato že imeli, če se spomnite, pri samem sprejemanju proračuna, pa smo se takrat kar razkladili, da smo nekoliko znižali, no zdaj pa vidimo. Tudi časi se mi zdi, da so malo bi morali razmisliti o tem, ali še uporabljamo te kanale informiranja, ko se mi zdi, da se je malo že tu spremenilo. Izredno lepo je prijela spletna stran, ki smo jo pač takrat, vemo, to financirali. Malo se mi je zdelo, da bomo prej zniževali to postavko, ki pa zviševali, ampak dobro, to bi moče prosil. No, pri nepremičninah bi pa upozoril na nakup, jaz sem to naknadno pol zvedel, da gre za nakup narekovajih bivšega muleja, zaradi ohranitve kulturne dediščine, to se mi je zdelo čudno, 15 tisoč ljudi, da gre, no, pol pa gre za to. Jaz pa vseeno mislim, ne, da je tukaj potrebno pripraviti en kompletni načrt sanacije težkega jedra. Ne. Ampak mislim, če že gremo, pol se treba počasi dogovoriti, pa in v kup vsega, ali kak si to predstavljamo, kajti obrazložitve, ki so mi bile dane, pa mogoče bomo kupili, pa bi pol prodali, pa mislim, lete. Jaz mislim, da bi to bilo zelo ena zahtevnejši projekt, povezan tudi z usodo odloka o ureditvi težkega naselja in pa z razpisi glede ureditve fasad. Zdaj, da je to bilo povezano in se tu treba nekaj bolj generalno dogovoriti, ko pa tak posamecno ad hoc nekaj kupovati. Če se povežem še na točko ali ne, ne, ki jo to se pravi potrditev tega mestnega poročila župana o izvrševanju proračuna, moram reči, da sem na tej seji zdaj pričakoval tudi potrditev vse nekaterih dipov za leto 2017 skladno z odlokom o proračuna, 8. člen. Sicer pa je ta problem dipov še iz leta 16, se občinski svet ni potrdil ne dipov, knjižnice, drevoredne, športni center smo potrdili, veste na kaki vrednosti, ki pa so po mojem vedenju posredovani naprej. Gre namreč za tuja financiranja, želam dodatna financiranja, tuje vire in občinski svet bi moral to obravnavati, ali ne gre. Prej je gospod Petek omenil, skladno s tem členom zakona o javnih financah, tudi to piše javni financi. Gre za malo precej netransparentno zgodbo. Jaz se vzdržujem pri tem glasovanju in smatram, da je kar nekaj stvari za dodatno pojasniti. Hvala lepo za vam. Zdaj, če lahko jaz na par teh vprašanj, ker odgovorim, zdaj na začetku je bilo mogoče nekoliko rahlo provokativno izrečeno vprašanje, ali gre za novo kvoto virmanov. Zagotovo gre za novo kvoto virmanov, to pač je smisel rebalansa, da spet dobimo neko možnost, neka sredstva prerazporejati. Seveda pa v tem trenutku vam povemo vse tisto, kar vemo.
Se pravi, vam povemo že tam, kjer zdaj vemo, da bomo sredstvo rabili, se pa zgodi, da do konca leta se še nam kaj spremeni, na žalost. Znesek za informiranje. Glejte, prva zadeva, ki jo lahko rečem, je to, da je po svoje, glede na to, da pač se po mojem trdnem prepričanju v občini nekih vedno več stvari dogaja in nekih aktivnosti pelje, je po svoje tudi logično, da se nam posledično stroški informiranja večajo, ker je pač teh informacij toliko več. To je prva stvar. Druga stvar je to, da smo seveda nekatere stvari dodatno naredili znotraj informiranja, kot smo recimo tudi naročili oglase za prodajo dveh hotelov, ker se nam je zdelo to smiselno, ker se neki hoteli prodajajo v nekih stečajnih postopkih, pa noben bog za to ne ve. In so tudi bili neki rezultati teh stvari in smo apsolutno prepričani, da je bilo to prav. Potem na Facebook straneh dodatno več delamo. Mislim, to so pač neke aktivnosti. Jaz iskreno, ko hodim okoli, ko se pogovarjam z ljudmi, kvečemu smatram, da še premalo informiranje vlagamo in da še ljudje še premalo vedo o tem, kaj počnemo. Zdaj vedeti moramo, da lahko mi tu počnemo glih kaj čemo, če na koncu to do ljudi ne pride in tega ne zvejo, nismo kaj dosti naredili. Tako da jaz se glih s tem stališče ne morem strinjati in smatram, da bi informiranje morali še več sredstev dati. Mi smo eno poročilo sestavili za informiranje, ne vem, bilo dostavljeno. Dali smo kolegom, ki ste želeli, ostali dobite po pošti tudi. Ja, mi smo to že na tem srečanju smo to obravnavali in smo pregledali, se lahko ga mogoče, če kje pri roki, bi ga čist na kratko interpretiral. Martin, ga nam posodiš čisto prosto. Ja. Včeraj smo to obravnavali na sestanku svetniki, pač ki so želeli, so prišli. Ne? Bom navedel osnovne stroške. Kako naj rečem, v bistvu imamo tri sklope. Skupaj so ti stroški, suma sumarum 85, do sedaj 58 tisoč in nekaj. Glavni sklopi stroškov so televizija, so časopis in so Facebook in so neke ostale storitve. V ostalih storitvah, kot sem rekel, so recimo neki oglasi, so neki določeni tiski v nekih akcijah, je neka oblikovanja so. Mislim, to so vse stvari, ki smo jih mi morali narediti in naročiti, razen da recimo, ne vem, stvari ne oblikujemo, pa pač nekak zadeve prepustimo, da nemamo nobene podobe. Zdaj, to boste vsi skupaj dobili, mogoče tega res preveč, da zdaj vam to tu interpretiram. Glavno stvari so razložene, če bo še kakšno vprašanje, bomo z veseljem odgovorili. Jaz pa na vas apeliram, da probam razumeti, da danes pač v dobi komunikaciji, v sredstvo komuniciranja treba vlagati. Na žalost, pa na srečo. In jaz resno mislim, da bo treba razmisliti o povečanju, k večjemu, ne pa o zmanjšanju. Tako da, to je pač moje iskreno mnenje. Zdaj naprej, bilo je vprašanje okoli postavke za nakup muleja. Pri nakupu muleja gre za eno situacijo, kjer se v bistvu v dražbi ta objekt prodaja, ta objekt se na prvi dražbi za 18 tisoč evrov ni prodal. Zdaj je nekoliko nižja in se zbira ponudbe, mi imamo pa predkupno pravico kot občina. In enostavno smo se odločili, da bomo pri neki taki kupnini, ki bo vredno tu nekaj okoli 15 tisoč evrov, mi to predkupno pravico uveljavljali. Zakaj? Zato, ker s tem smatramo, da bomo večjo neko gotovost dobili, da lahko tu neko hitro rešitev ali pa vsaj zgledno hitro rešitev najdemo, kot pa da to spet prepustimo nekem na ključu, kdo bo ta objekt zakupil. In se nam zdi, da glede na to, da nam nasproti občine stoji in je seveda nam vsem na nek način sramoto, želimo nekaj narediti. Zdaj, omenjeno je bilo tudi projekt prenove trškega jedra. Jaz se res upravičujem, gospod Babič, jaz ne vem, kaj točno bi moral ta projekt zajemati, ker meni se zdi, da imamo mi trško jedro relativno lepo prenovljeno, je pa problem par privatnih objektov. Ne? Zdaj, mi ne moramo vplivati kaj dosti na privatne objekte, nekaj smo probali tudi z nekim razpisom za fasade, ki nažalost se nigli nekaj hudo nam obrestoval in v resnici nimamo nekega hudega interesa zgleda z strani lastnikov, da se bo tukaj hudega spremenilo čez noč. Zdaj pa mi pač poskušamo po svoji najboljši moči in vesti nekaj pomagati in se mi zdi, da glede na vložek, ki bi to bil, to pomeni, mi bi ta objekt na nek način po predkupnih pravici kupili in potem mu našli neko ustrezno namembnost, z neko zasnovo bi to uredili in bi potem kot nek mini projekt ga probali naprej zlansirati nekemu investitorju. Mi smatramo, da po tej kupnini to res ne more biti neki hudi problem. Seveda pa v tem primeru imamo mi možnost malo vplivati na to, kdo nek tak partner je, kar pa je seveda za to, da bo hiša živela ključno. Ne? Seveda bi si zelo želeli recimo enega dobrega gostinca, ki bi se mogoče upal pa si tam neko gostinsko lokacijo nazaj uživeti. Ne? Mislim, to je po mojem resničnem, mislim, iskrenem prepričanju možno. Ne? Zdaj, to je toliko, če sem vam s tem odgovoril.
Zdaj pa ta namigovanja na neustreznost in če jaz prav razumem, gospod Babič, na pol nezakonitosti naše pripravi DIPO, zdaj pa to pa bi jaz res lepo prosil, če lahko razčistimo. Kaj točno naj bi mi tudi narobe počeli, ker zdaj, ali to zdaj tu, ker mogoče ni pravi trenutek, ampak če pa imate res kakve pomisleke, pa nam dajte to repo zapisati, pa bomo to pregledali. Ker jaz si glih ne dovolim reči, da mi zdaj tu na pol šmuglamo, kaj počnemo, pa nočemo nobenemu nič povedati. No. Tako da ne me narobe razumeti, ampak meni se je malo to zdelo. Ja, izvoli, Karin. Mogoče samo še povem to, da gospod Babič, ko ste želeli imeti DIPE, ste jih pri nas tudi dobili, zdaj smo vam take debele fastikle dokumentacije dali vam, mislim, da tudi gospodina Kačova je to želela, smo tudi nje tako odgovorili, tako da, če imate dvomo kakršnekoli v DIPO, lahko kadarkoli pošljete mail, pridete, telefonirate in ga tudi takoj vam predstavimo. To ni dobenega problema, da ga ne imamo. Zdaj pa, če pa gre za to, da mogoče kak postopek je krajši, kot je bilo kdaj običajno, seveda mi poskušamo peljati po nekih učinkovitih kratkih postopkih, ki jih sigurno pa probamo biti vedno zakoniti. Tako da ne vem, če res opažate kaj takega, ne poprosim nam to jasno navedite, pa bomo privedli. Tako da to je to, če gospod Babič mogoče rabi repliko, drugače je seveda razprava naprej odprta. Bom še malo tam. Ok. Izvolite, gospod Bačun. Mene pri rebalansu tudi nekatere stvari zanima, bojte vsebinsko, od zadnjega dela. In sicer tukaj zdaj nekaj stvari je že bilo razjasnenih, okoli tega nakupa mule in tako dalje, so še pa drugi, ne vem, druge stvari, ki želimo podati ali kupiti. V nepremičninah pa me zanima, ne vem, zakaj se potem, ker predvidevam, da je ta zadnja alineja prodaja smulnika 60, ne vem, mogoče se motim, mislim, da se nekaj druge objekta takega ni na smulniku, zanima me, zakaj v bistvu v eni smeri linemo v eno tako investicijo, kot je mule, ne? Po drugi strani se nam pa občinske stavbe podirajo na glavo, zasedno, ne? Tudi stavbe, v katerih ljudje živijo, ne vem, na Fali, v Bistrici. Smolnik 60 je ena taka zadeva. Druga zadeva znotraj samega proračuna, rebalansa proračuna, pač na nekatera stvari, ne moti oziroma jih ne poznam, recimo kemp dvigujemo za 17.000 evrov. Tudi zdaj kot projekt, ki ga bo občina izvedla, ne vem, pokopališče. V bistvu, tako je že bilo na odborih povedano, smo v bistvu za prenovo pokopališče izvedli iz ulice oziroma iz časopisa. Meni se to ne zdi najboljše, no, da pač imamo občinski svet, pa se pač take investicije peljajo mimo občinskega sveta, isto. Potem se jih seveda predstavim, ampak predstavi se jih tako bolj in gotovo. Potem, ne vem, manjčemo pa, ne vem, postavke za mostove, ne. Ne vem, kaj bo se mostov na Smolniku, ali na Poperje, ali tam naprej. Hvala. Hvala lepa. Bom jaz na hitro, pa bom potem še gospodu Petku dal, če bo želel pomagati v čem. Zdaj, prav sem razumel, je bilo vprašanje okoli te investicije v mule. Jaz to ne vidim kot investicijo v mule in mi ne rinimo investicijo in ni želja občine, da bo to hišo prenavljala in ni želja občine, da bo to hišo zgradila, ker mislim, da sredstvo mi za to nimamo. Želje občine je zgolj z nakupom in uveljavljanje predkupne pravice, uravnavati, da to hišo dobi pametni investitor v roke. Prosto povedano. Zdaj, to je pač moja namera narediti. Vkolikor se s tem ne boste strinjali, damo ven, pa ni problema. Pač jaz se kot župan čutim dolžnega, da tu nekaj naredim. Jaz gledam to iz svoje pisarne ven že 3 leta, pa me srce boli in se mi zdi, da v tem primeru imam neke vzvode, da imamo neke vzvode, ko bi lahko pomagali, da se stvar kistireje razplete. Je to neobičajno za občino, da se na tak način loteva, da se razumemo, se strinjam, ampak tudi že kaj drugega smo delali neobičajnega, kar je bilo pametno. Tako da, če bi vi to podprli, bi jaz to z veseljem pomagal, če pa ne boste, bom pa tudi razumel, čist iskreno. Pokopališče, zdaj, gospod Bačun, jaz se opravičujem, ampak pokopališče smo imeli v proračunu. Imeli smo nekoliko manj sredstev, zdaj nam se... Ja, mislim... Vem, ja, vem, ampak dobro, se lahko jih nazaj damo, pa ne prenavljamo, če je to vaš predlog. Mi pa smo ta sredstva zbrskali, nekatere stvari so se nam ustavile, pokopališče se nam di objekt, ki se dotakne vseh ljudi,
Ne, in je res, bom rekel, infrastruktura vsakega in uporabljamo ga seveda v nekih trenutkih, ko smo še posebej ranljivi, kar nekak mogoče še bolj kliče potem, da je tam neki ustrezen prostor. Zdaj, mi bi to radi naredili, tu paklamo proračun tak, da bi do tega prišli, seveda spet lahko se tudi drugače zmenimo, če boste smatrali, bomo pač to ustavili, pa tega ne bomo počeli, se ne pravi, da bomo, mislim, tudi brez tega preživimo. Zdaj, to je pač bila neka iskrena želja, da bi to bilo urejeno. Zdaj pa ne vem, še je bilo nekaj, sem pozabil, če se ne motim. Ja, kar se tiče kempa, je projekt, ki je seveda Metavška ogrmoznica, ki je tudi, imamo postavko, in je v bistvu znotraj tega želimo en del pripraviti nekega, pripraviti v bistvu neke površine, ki bi bila možna za nekoga, da bi kemp izvajal. Mi ne bomo delali kempa kot občina, zagotovo ne, in bomo v nekem doglednem času seveda začeli iskati partnerja. Radi bi pa tam na lokaciji vsaj malo nekih stvari pripravili, tako da neki potencijalni partner že v tem vidi neko zgodbo. Tako da, ja, tam, se pravi, temu je to namenjeno. Zdaj, zadeva enostavno niti v projektih, niti v ničemer drugega kot v nekem snovanju, pa v nekih potezah še ni tak daleč, da se meni zdelo nekak smiselno predstavljati, pa mogoče smo tudi malo to prišpricali, se upravičujem. Je pa to na voljo en taki schematski načrt, ki ga smo uspeli do zdaj izdelati pri meni, pa seveda ste vabljeni, kdorkoli ga zanima, z veseljem malo pogledamo, predebatiramo. To je to. Most na Lubnici si jaz zelo želim, da bi ga lahko naredili, ampak iskreno smatram, da pač je lahko investicija, glede prioritete, jo še premaknemo, čisto iskreno. Se mi zdi, da lahko kaj bolj drugega naredimo, ki bo več ljudem koristilo. Zdaj, zakaj tudi tak mislim prvič, ker seveda imamo tisti začasni most, drugič, tudi če ga ne bi imeli, v bistvu sta oba dela kraja normalno dostopna, vsak po svoji strani, pa tudi povezava preko starega mosta za pešce in za kolesarje je. Ne? Tako da jaz nekega blaznega problema iskreno tam ne vidim, razumem pa, da bi rad, tudi jaz bi si želel, da bi tisti most uredili, pa ta neki provizorni most vrnili, pa pač naredili s tem, da jaz pač ocenjujem, da je to lahko še počakano, iskreno. Takaka druga stvar pa nam bi mogoče trenutno bolj koristila. Če sem odgovoril, to je to, se pravi, razprava je še naprej odprta. Gospod Lesjak, izvolite. Že na družbeni dejavnosti smo se dotaknili par stvari, seveda sem zahvaljujem se, bom rekel, je všeč to, kaj smo dobili, te podatke, kako smo dali informiranje. Jaz sem svoje osebno mnenje tudi že sicer povedal na družbeni dejavnosti, pa tudi včeraj smo se malo na tem skladalnem sestanku pogovarjali okoli tega. Meni, ne vem, čisto moje osebno mnenje, ni mnenje, res samo moje osebno, je pač bil to, da je ena postavka za lokalec, pač za moje pojme ni primerna. Potem je tukaj še preskriping, ki bo tu čel, to smo se včeraj pogovarjali, ne. Je pa res, da ko malo razmišljam glede, bom rekel, prihodnosti, vemo, da so mediji ena velika prihodnost, ne, in brez medijev smo, kako naj rečem, malo odzadi, ne. Že ta poteza, da smo, imamo za eno Facebook stran, ki se lahko gospodu zahvali tu za mano, da to redno informira stranke, vidimo, da je odziv, bom rekel, na internetu precej dober. Meni so tudi te cifre visoke, ko vse skupaj tegnem, ampak ko sem potem sam pri sebi malo doma razmišljal, pa sem bil proti taki cifri, tudi na družbeni smo se o tem pogovarjali. Ko razmislim, vse sem rekel, moje osebno mnenje je pač mogoče edino lokalec, neka številka, ki bi tu zraven gre, vse ostalo se mi zdi zelo smisel, iz mene osebno. Naslednja stvar, glede na to, da smo zelo uspešno prodali to hišo, na Halski cesti, pa glede na to, da sem se z veliko ljudmi, ker me pač v zadnje čase pač večkrat grem na pokopališče, ko prej življenje nisem šel, z veliko ljudmi pogovarjal okoli tega Britofa, moram reči, da so ljudje na nek način, ker v veliki večini podpirajo to prenovo pokopališče. Čisto tako, sem dosti, jaz to prej nisem hodil, zdaj pač hodim in vidim, da očitno je to ljudem všeč. In ker pač imamo tudi zdaj nekaj denar, smo v občinski proračun dobili, sicer ne vem, kam ta sredstva lahko sploh grejo, ali to se po postavkah razdeli, to jaz ne vem, je to meni se zdi smiselno, da se to naredi. Je pa res, kar sem tudi že na družbenih izpostavil in na našem sestanku, da se mi pač ni zdelo primerno to, da tako je tudi Lovro prej rekel, da smo mi dobesedno na ulici izvedli, da se to obnavlja.
Zato jaz apeliram bodoče na občinsko upravo, gospa Olga lahko nam kratke mail obvestilo o, tako sem včeraj predlagal, kratkoročni načrti občinske uprave. Dobimo en mail, pa noter nekaj piše, pa bomo vsi z veseljem prečitali, to je 10 minut časa, 5 minut časa, pa bom pa do takih, po moje, sploh ne bo prišli. Tako da, kaj se tega tiče, iz tega zornega kota podpiram obnovo Britofa, samo še enkrat podarjam, dajmo se malo bolj obveščati, da bomo tudi mi to vedeli kot občinski svet. In da se ta postavka bo zvečala, ne vem, iz koliko na koliko, smo rekli, iz 15 na 80 jurja. In to je bila tudi tista prva stvar, ki je mene zbodla, ko še sploh nisem jaz, kaj se gre. Kaj se pa tiče poteze gospoda župana za Muleja, sem pa to izredno vesel, ker vemo, da ta cena je taka, da jo bomo vedno lahko prodali. Tudi če ne bomo hotli, to nam res kazi, najbolj trdno jedro ruš je ta stavba je katastrofa. Jaz sem se pogovarjal tudi z bivšim lastnikom, predno je šla ta stavba v stečaj, to je gospod Škof, ki je pač to tako prišlo, da mu je ta stavba padla v stečajno maso. Tudi njemu ni to ponos. In je pa res, da jaz sem danes gledal na, bom rekel, šel sem na dražbe, pa nekje tega nisem najdel, pa to so zdaj že obaknili. To ni več dražba, to je zdiranje. Aha, pardon, se prečujem. Ja. V vsakem primeru pa nakup te stavbe za taki denar, tudi če bo 18, tako je bilo prej, ne, bom rekel, zadnja sklicna cena, absolutno podpiram, ker ne vem, no. Če ne bo pa prišel, da ne bi zarekel, kdo pa bo to kupil, pa bomo imeli mogoče še večjo, šlapancijo v centru Liš. Tako da z tega zornega kota to podpiram. To, kar bi se še samo na Lovrota navezal, mogoče ni najboljši termin, bom rekel, da ta most na Glažuti ni pomemben. Ne. Prav tako je pomemben kot kakve druge stvari. Je pa res, da mogoče nekdo ima malo drugačno vizijo, pa drugačno zaporedje nekih dogodkov, kaj moramo narediti. Jaz mislim, da bomo tudi to skoro spravili. Isto tako. Samo toliko v debatu. Hvala. Hvala lepa. Še naprej, vlastno prekaj, mislim, da je to smalo še Torej, v sled te razprave dodajam sledeče, da torej, glede na to, da povečujemo te sredstva, finančna sredstva za informiranje, resnično pričakujem tudi večje, tekoče informiranje svetnikov občinske občine Ruše. Če ste tako rekli, da torej, iz 15 tisoč na 80 tisoč financicija v pokopališče, rekli ste, da lahko tudi nazaj vzamete, ni treba nazaj vzeti. Potrebno je samo predstaviti projekt, zamisel, načrt, upošteva tudi kakšne predloge, skratka načrtovanje del, predstavitev del, seznanitev del vseh nas, ki živimo v tej občini. In ne samo v sled pokopališča, tudi karkoli drugega, da se še lahko zraven naštelo. Hvala. Hvala lepa. Zdaj, jaz sem slišal to, kar ste rekli, se bomo res potrudili, da to boljše zafunkcionira. Čeprav jaz moram nekaj tudi vam, kak ne reči, naj vam se pridušam, no. Mi po Facebooku strani, po internetni strani smo od celo render je prenove dali gor, vse žive informacije so, zagotovo to, kar recimo je Martin rekel že do tistega trenutka, ko on smatral, da nivo informacije, smo včeraj dokazali, da smo po vseh treh medijih že v bistvu dali info o tem, da se tam dela potekajo. Tako da, mislim, zdaj jaz se res opravičujem, če vi do tega ne pridete, pa se bomo potrudili, da boste prišli, tako da pač se bomo en sestanek mali naredili, pa se bomo zmenili, kateri kanal je mogoče najbolj smislen, ali to mail, ali to, ne. Lahko, gledajte, če boste rekli, da je to mail, mi lahko naredimo tak, da se vsaka novica direktno vam preusmeri z Facebooka, ki bo šla na mail, pa boste dobili v bistvu vse informacije, ki so, tako da marsikaj lahko naredimo, bomo se zmenili, bomo neki sistem spostavili, smo slišali, tako da bomo poskusili. Izvolite. To bi dodala, ni potrebno nobenih novih drugih kanalov, imamo redne odbore in se teh odborov nikoli ne udeležite. Zdaj, če bomo rešili s tem, da bi jaz na odbore prišel, jaz resno srčno dvomim, mislim, resno dvomim, zato ker dnevni redi odborov bojo zdaj tisti, ali bom jaz tam sedel ali ne. Ne vem, kaj bomo točno s tem rešili. Zdaj, lahko tudi, če boste zdaj mislili, da boste vse vedeli zaradi tega, lahko sem jaz tam, ampak
ne vem, jaz mislim, da bo kakšen drugi sistem bolj pameten. Mi smo poskušali pač s temi sestanki isto, zdaj morate vedeti, včeraj recimo smo imeli sestanek svetniki, ki je zelo slabo obiskan. Seveda taki sestanek je priložnost, da se pomenimo o stvarih in da dobite informacije. Zdaj, če tam svetnikov ni, kaj naj rečem? Glejte, smo slišali, se bomo potrudili, da nekako to probamo izboljšati, pa mogoče vsi skupaj nekako razmislimo, kako to naredimo. Tako da, izvolite na razprave naprej, gospod Balčina. Ja, hvala. Ja, v zakonu o organi samoprave in v statutu občine Riše je tudi zapisano, da lokalna skupnost mora skrbeti za stanovanjski fond in ga temu primerno večer. Ugotavljam, da zdaj v tem zadnjih letih ne, se enostavno tukaj na tem področju ni veliko naredilo, ravno nasprotno. Ne. Tukaj se sedaj, kako bi rekel, prodaja. Prodaja stanovanja in glede na to, da še zdaleč ni rešena ta problematika, kar se tiče, kako bi rekel, teh najemnih stanovanj, ki jih potrebujejo ljudje iz naše lokalne skupnosti, me malo skrbi dejansko ta odprodaja tega več stanovanjskega objekta na Smolniku 60. Kajte, mi smo investirali nemalo po požaru, sedaj bomo pa odprodali. Jaz mislim, da bi mogoče bilo smiselno no, danes čuti, kakšni so pa stroški, ki bi bili potrebni za to, da se ta objekt postavi v neko normalno stanje in tem ljudem, ki tam bivajo ali pa potencijalnim tem, ki bodo bivali, na nek način omogoči bivanje. Lahko povem, da v nekem obdobju občina Ruše zelo, zelo veliko dala na ta stanovanjski fond. Danes vem, da so neki drugi časi, da je kriza, da enostavno ni sredstev, ampak kljub temu, ne, mislim, da bi z obstoječim pa morali veliko, veliko bolj veliko skrbno ravnati. Vsako stanovanje je dragoceno in če bi bila možnost, no, da se na nek način ta objekt ne odproda, kljub temu, da je ta orientacijska vrednost 100 000 evrov precej zanimiva, pa mislim, da če zdaleč teh sredstev ne bi mogli dobiti. Ne splača se pa podceno prodati, to pomeni, da bi se tukaj resnično, bi rekel, odprodalo po neki taki smešni ceni, da enostavno to, tako kot na primer nule, a zdaj to govorite, ne, po neki taki bagatelni sredstvi. Tako da to je ena stvar, kar se pa tiče druge, mogoče bi gospa, ki je za stanovanjski fond, na nek način, mogoče ona kaj povedala tudi okrog tega. Ne? Pa še zdaj še da zaključim, kar se pa tiče samega pokopališča, ne? Pa lahko povem, da ni zdaj to samo v tem mandatu. Že v prejšnjem mandatu so se dejansko lomna koplja na tem pokopališču in mislim, da je pravi čas, da dejansko se zdaj tukaj pristopi in se to naredi kulturno. Tako da ljudje, stare nekoče, može in tudi mi, ne nazadnje, ki smo še v nekih letih, ne bomo prišli z umazanimi čevlji po tem gramozu in enostavno mislim, da je potrebno resnično pristopiti temu. Tako celovito, da se tudi drevesa odstrani. Ne glede na to, kako dejansko zdaj tu zakonodaja govori, ker morate vedeti, da enostavno so zdaj že ljudje tako razgledali, da pravijo, da bodo sami posegli v ta drevesni fond in da bo ta drevesa v nek način odstranili. Mislim, da to ni najboljše, ne, da se dejansko igramo za temi čustvi ljudi in enostavno, da pristopimo resnično celovito k reševanju te problematike pokopališča. In tudi, kar se tiče samega informiranja, soglašam z Martinom, soglašam z Lovrotom, tudi županom, na nek način smo v tem obdobju komunikacijskem in na nek način ruše tudi vedno več dogodkov imajo. Ne? In zdaj, če pogledamo, da to televizija pokriva, da se to na nek način tudi ustrezno objavlja, mislim, da je to koristno ne samo za lokalno skupnost, ampak tudi za tista društva, stranke in kdorkoli pač nekaj organizira, da se to temo primerno tudi medijsko pokrije. Tako to so te tri stvari. Hvala. Hvala lepa. Zdaj, jaz bi tu mogoče najbolj okoli tega stanovanjskega fonda pa te hiše na Smolniku povedal. Ne? Prvič, to gre za sorazmerno velik objekt. Ta objekt je takrat, na žalost, ali kakorkoli pač pogorel. Mi smo ga sanirali do te mere, da so takrat nekak zbrali sredstva za sanacijo te strehe, tako da je objekt zaprt in na nek način ne propada.
Zdaj, ocenjena vrednost takrat, ki smo delali, pa smo bili zelo, zelo, bom rekel, ja, dobro, Karin je rekla milijon tu zraven. Jaz sem v glavi drugo številko, sicer bistveno nižje, ampak vseeno, vi morate vedeti, da je nekaj več od 200-300 tisoč evrov za nas nedosegljivo. Ne? In tu se zagotovo menimo v večjem znesku, to pomeni, da bi mi morali, ne vem, vsa fleksibilna sredstva, ki jih v enem letu imamo v eno objekt vreč, pa še ne bi bilo dovolj, pa seveda to si ne moramo privoščiti, če me razumete, po moje. Ne? Tako da realno, da bi mi nekaj hudega s tem objektom naredili, po moje ni pričakovati, razen če bi se zdaj nenadoma neki super razpisi pojavili, pa ne vem kaj. Ne? Zdaj, mi seveda posledično bi želeli to nekako spraviti, da tam ni prazno, ker je to po moje najslabše za vse nas, ne? In seveda najti nekega investitora. Jaz mislim, da če bomo mi slučajno tako kupnino dobili, bomo lahko zelo veseli tam na tisti lokaciji. Ne? Za neko bagatelo pa sigurno ne bomo prodajali, že zato, ker je to uprava glažute in seveda ima objekt tudi v tem smislu neko vrednost, tudi Minarihova rojstna hiša je to in tak naprej in seveda ravno zaradi tega bi želeli, da nek dober gospodar to dobi v roke, kar mi trenutno nismo, nažalost. Ne. Tako da to je edini motiv. Zdaj, okoli stanovanskega fonda pa tako, mi smo, imamo v lasti stanovanski fond, ki je približno 4 do 5 krat večji, kot bi taka občina naše velikosti ga imela, normalno. Kar za moje pojme je popolnoma neodgovorno, ker mi za 120 stanovanj nismo sposobni skrbeti. Vi morate vedeti, da pri teh tipu stanovanj, ki jih imamo mi, v bistvu z najemnino praktično ne pokrivamo ničesar in to so neprestani vložki v obnovo, v investiranje, v investicijsko vzdrževanje, ki ga v resnici mi v proračunu tega iskreno ne zmoremo. Zato tudi stvari izgledajo na žalost tako, kot izgledajo. Marsikje izgledajo tak, da so to, iskreno vam povem, to je točka, kjer je mene najbolj sram v mojem županovanju, ker se zavedam, v kakih stanovanjih nekateri ljudje živijo in si morajo misliti, da smo kompletno zmešani vsi skupaj. Ampak seveda ta zgodba se ne tiče samo njihovega stanovanja, ampak vseh 120 in teh sredstv, nažalost, mi nekih realnih nimamo, da bi lahko to v neko zgledno stanje spravili. Zato je seveda moja želja, pa to, kar se mi pogovarjamo, upam, da nam bo to uspelo, da bi velik del tega stavbnega fonda odprodali ljudem, magari po smešno nizkih cenah, ne, za tisti del, ki ga bi pa ohranili, pa seveda pol nekega kvalitetnega, s katerim lahko gospodarimo in probamo za njega skrbeti. To se mi zdi neka solucija, da bi lahko bila. Zdaj, vse ostalo vam povem, da ni finančno vzdržno, za kakorkoli mi se tu maramo ali pa ne, ne, ni realno. In zvečanje tega stavbnega fonda pa je seveda za moje pojme čisto nesmiselno. No? Ne rečem, da seveda socialno, pa iz ne vem, katerih vse vidiko verjetno to ne bi bilo koristno. Jaz podeljujem tudi neka interventna socialna stanovanja ljudem, ki so v stiskah, tako da malo imamo občutek, kako to zgleda, ampak ni realno. No? Mislim, brez veze, da mi kot lokalna skupnost, ki moramo biti nek resen partner, nekaj obljubljamo, kar ni realno in ni realno. In jaz mislim, da realno je, da recimo omenjeni objekt seveda smo zelo veseli, če ga lahko prodamo, no? Iskreno. Tako da, če sem s tem kaj odgovoril, razprava še je naprej odprta. Kdo želi besedo? Pri tej hiši, konkretno tam na Smolniku, ne, ne vem, zdaj se ne spomnim točno, ampak je, a je bilo to, bom rekel nekaj, še v prejšnji občinski uprave, da se ta neki muzej nadelo, pa to, je to to, ne? Mislim, gledajte, tam so vse sorte bležo ideje, ne, zdaj seveda... Mislim, ni realno, gledajte, da bomo mi prvič že investirali v to, po moje ni realno, tudi kot lokalna skupnost ni realno, da imamo mi last tega, praviloma to ni vlasti, če so že so to neki zavodi, ki to delajo, ne, in zdaj pri vsem, kar moramo mi skrbeti, ni odgovorno, da si še to na glavo nakopljamo. Mi smo nekaj poskušali v dogovoru z mariborskimi lekarnami, ker je to Minaržikova rojstna hiša, tudi nekaj, to še mogoče nismo čisto zadnje rekli, nekaj, ki jih poskušamo pripričati, da bi oni mogoče investirali v neko ureditev nekega dela, ki bi lahko bil mogoče, če nič drugega, neka atrakcija za hišo, pa bi s tem mogoče lažje dobili kupca za neke, ne vem, ki bi nekdo neke turistične kapacitete ali pa nekaj mogoče se tam lahko šel. Ne? Tako da vse to pletemo. Mislim, realno, da bi mi v neki muzej šli, pa da bi sploh kdo tam kot personal lahko bil, mislim, to je 20 tisoč evra en človek, mislim, zamislite si, ne, ni realno po moje. Izvolite. Ja še imam eno vprašanje. Tukaj le v tem gozdičku, poleg zdravstvenega doma, to je občinska zemlja, ne, in trenutno tam potekajo dela. Kakšna dela so to? Čemu je namenjen ta prostor, kaj se bo tam odvijalo? V projektu LAS, ki se je takrat prijavilo, so med drugim prijavljalo tudi ta, temu se reče street workout, se pravi vadbena igrala, kakorkoli temu rečemo, neki pripomočki vadbeni,
gre za neke take drogove, bolj neke podobne stvari, ker z neko lastno težo ti tam to telovadiš. To naj bi šlo za eno zelo popularno zvrst za neke take rekreacije. Mi smo to kar dosti, že takrat, ko smo kupovali opremo za fitness na prostem, smo dosti dobili kritik, da češ ne, to je zastarelo, treba iti v ta program. Pa smo mi rekli, gledajte sej, ravno sestavljamo projekt, pa bomo še to vključili. Tako da v bistvu je to druga faza tega LASA in to je, se pravi, posledično športna platforma RUŠ, pomeni financiranje večini 70% in gre pa za izvedbo 5 otokov tu znotraj tega gozdiča, ki pač omogočajo neko tako rekreativno vadbo. Smatramo, da spodaj stadionom, da z športnim parkom, pa s tem fitnessom na prostem pred zdravstvenim domom, s tem pač malo nekako zaokružujemo to neko tako ponudbo. Druga zadeva, ki je znotraj tega LASA se nabavljala, so bila plovila, ki smo spodaj, smo se pravi staro črpalko, ob črpališču v Dravi smo tak za silo prenovili, s nekimi minimalnimi sredstvi ne omogočili, da postane nek hangar za čovne, ker se je pojavil priložnost preko LASA, smo pa potem še nabavili to floto, tako da z spomladjo zdaj nekak računamo, da bi resno zagnali čovnarjenje, zdaj pač bomo do spomladi pripravili vse te razno razne postopke, procedure, ker je seveda neko tako šport odestovanje na vodi pri nas precej strogo zregulirano, tako da nekak plan je to spomladi zaštartati, s tem, ker se je pa pojavilo pač neka taka možnost, jeseni smo pa ta del že letos pač izvedli in so te naprave bodo v roku, ne vem, 10 dni verjetno na voljo uporabnikom. Še kdo želi besedo? Kolikor ne, jaz bi res predlagal, da počasi zaključimo, lahko pol pa bi, ker smo, imamo še dolgi dnevni red. Izvolite, gospod Babič, sreda, lahko. To se pravi, če sem še enkrat konkretni pri tem vprašanju, ne? Vi ste omenili, da ste mi tiste fajle dali, ok, ne? Ampak recimo, dih za knjižnico je bil podan zaradi dodatnega financiranja. Ali je ta dik potrebil občinski svet? Tega jaz ne vem. In koliko se jaz spomnim, da ni. To jaz omenjam. Ampak to je mimo, gre za to tudi, ko se menimo o informiranju, samo dovolite, da končam, ko se menimo o informiranju, tudi če mi pravočasno te dokumente dobimo na mizo, mislim se načrtuje, ne? Načrtovanje je pač človeška sposobnost, ki nas loči moče od takih drugih biti. Tak ad hoc dela, kako zdaj tu poslušam tudi drugo razpravo, to ni vredo, ne? Mislim, vse, ne na zadnje res razpolagamo, pa ne me narobe razumeti, jaz nimam nič proti Mulejo. Ampak mora biti celovita rešitev, kaj bomo s tem. Jaz nimam nič proti Lambrehtu. Ampak jaz nisem videl enega končnega cilja, ne znam, kaj bom s tem naredil. Koliko bo to stalo, približno, ne? Da vemo, kam bomo s tem javnimi denarjem šli, ne? Za to se gre, ne? Toliko samo, da repliciram in pač... Dobro, vidim, da se... Jaz, no, samo da zaključim še tak rebalans, to sem htel povedati, ne? Res sem pričakoval malo več ambicioznosti, da bo tudi kaki dodatni projekt, zdaj pa vidim, da se pomlala, se znižuje, ono se znižuje, povečuje se tu na družbeni dejavnosti, ok, ne? To ni ambiciozni načrt, ne? Le še posebej na to, ker se finančna situacija stabilizira, vidim, da se tu nek suficit ustvarja, ali bo do konca leta, zdaj to jaz ne vem, predvidevam, da bo, ne. Samo to, ko sem malo, mogoče bolj emocionalno zdaj še šel na to, da sem pričakoval kaki konkretnejši, tudi komunalni predlog. Hvala lepa za besedo. Hvala. Kolikor je to bilo to, bi predlagal, da probamo vseeno spraviti skozi glasovanje, pa gremo naprej, ker imamo še precej točk dnevnega reda. Se pravi, kolikor se strinjate, bi dal na glasovanje naslednji predlog. In sicer sklep, občinski svet občine Ruše sprejme odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2017 po skrajšanem postopku. Kdo je za tak sklep? Prosim, da dvigne roko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 za od 15 prisotnih. Je kdo proti? Nihče je proti. Hvala lepa. In še drugi sklep, občinski svet občine Ruše sprejme prvo dopolnitev letnega načrta ravnanja stvarnim premoženjem občine Ruše za leto 2017. Kdo je za tak sklep? Prosim, da dvigne roko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 za od 15 prisotnih.
Glede na to, da smo se nekaj že izvrševanje proračuna dotikali, lahko tudi še to damo kar na glasovanje, ali je potrebno, da gospod Petek še enkrat ne, ne, se je že prepovedal. Poda, ni potrebno, ne? Potem bi kar to še jaz predlagal. Da je proti še pri sklepu, drugem. Aha, se pravi, čujem, ali je kdo pri drugem sklepu proti? Trije. Trije proti. Dobro. Se pravi, potem bi dal kar na predlog, na glasovanje še predlog naslednjega sklepa, če se strinjate. In sicer občinski svet občine Ruše se seznani s poročilom o izvrševanju proračuna občine Ruše za leto 2017 v obdobju januar-juni. Kdo je za tak sklep? Prosim, da dvigne roko. 13 za. Je kdo proti? Nihče proti. Hvala lepa. S tem smo končali peto točko.